Dobar dan vsem skupaj tudi v mojem imenu. Naslov mojega prispevka je Jezikovna identiteta plemstva na Kranjskem v srednjem veku. Predstavitev sem razdelil nekako v tri uvode, kakor se mi je to zdelo smiselno, in sicer na uvod, kjer bom predstavil vire in same te izzive, s katerimi sem se tu spopadal, potem izvor in oblikovanje deželnega plemstva na Kranjskem, na koncu pa še identiteto plemstva na Kranjskem v srednjem veku in vlogo jezika v njej. Namreč jezikovne komponente v identiteti se ne da obravnavati ločeno, zato sem jo pač upel v kontekst celovite plemiške identitete. Za uvod lahko rečem, da je bila največja težava pri raziskovanju kolektivnih identitet v srednjem veku pomankanje virov. To pomankanje je še zlasti očitno za najstarejša obdobja. Namreč situacija na Kranjskem tu je precej manj znana kot recimo na Koroškem ali na Štajerskem. Manjkajo namreč viri za tisto najstarejše obdobje, ki bi nekako pomenili most med to, se pravi še staroslovansko dobo in potem z obdobjem tam nekje 10., 11. in 12. stoletja. Zato sem bil tu bolj ali manj prisiljen stalno posegati po analogijah s koroškim in štajerskim prostorom, ker je pa za to območje več virov in zato je situacija tam tudi dosti bolje poznana. Kot izhodišče raziskave sem vzel prispevek Vanje Kočevarja, ki se je ukvarjal z identiteto kranjskih deželnih stanov v zgodnjem novem veku. Njegove ugotovitve sem primerjal z mojimi, seveda nekritično jih nisem smel prenesti v srednji vek, kajti identiteta je živa stvar, s časoma se spreminja, prav tako kot tudi dejavniki, ki jo opredeljujejo. No, posebej sem se posvetil pa seveda jezikovni identiteti plemstva na Kranjskem v srednjem veku in pa tudi temu, kakšno vlogo in če sploh je slovenščina imela pri tem. Za začetek se je pač treba vrniti povsem, na začetek te kranjske poti, ki jo predstavlja naselitev Slovanov v 6. stoletju, ki je dala temu prostoru prevladujočo jezikovno podobo oziroma etnično jezikovno, ki jo ima pač ta prostor še danes. No in pri Pavlu Diakonu se v 8. stoletju prvič pojavi naziv oziroma ime Carniolia Sclavorum Patria. 820 se pa prvič omenja njeni prebivalci, Carniolenses. Torej, iz teh navedb zlasti iz prve jasno izhaja, da so bili Carniolci posebno ljudstvo, pač pred 100 leti in več se jih še to pripisovali kar Karantancem, torej bili so posebno ljudstvo in z vidika sosedov, se pravi Romanov, slovansko opredeljeno. No, razvoj Carniole je bil relativno kratek, tudi etnogeneza trajala ne bi vsega skupaj samo eno generacijo, pretrgana je bila pa s frankovsko upravno reformo leta 828, ki je ukinila domačo gentilno ureditev in jo pač zamenjala s frankovsko grofovsko upravo. Ta reforma je bila zelo pomembna, ne samo za prostor Carniole, ampak tudi Karantanije. Takrat so domače kneze zamenjali z bavarske izvirajoči grofi in takrat so se potem tudi začeli krepiti bavarski vplivi. Ta prostor je bil takrat na široko odprt nemškemu oziroma bavarskemu plemstvu. Privabljal jih je predvsem ogromen kolonizacijski potencial in tudi seveda samo pokristjanjevanje, tako da plemstvu in duhovščini so potem postopoma sledili tudi trgovci, obrtniki in nazadnje tudi kmečko prebivalstvo, kar je v končni fazi spremenilo velik del, se pravi, tega vzhodnoalpskega področja, kar se tiče etnične in jezikovne podobe. Mejna grofija Kranjska, to ni povsem istovetno s Carniolo, prvič se v virih pojavi leta 973, nastala je po zmagi nad Madžari 955 na Leškem polju, no in prvič se omenja v tem stavku kot Carniola vocatur et pod vulgo krajna marca appellatur. Njeni prebivalci se omenjajo pa sem v naslednji listini, ki je samo nekaj mesecev mlajša, v besedni zvezi via krajna riorum. Tako da nekako tu imamo začetke te srednjeveške Kranjske, ki pa zopet ni povsem identična s pozno srednjeveško Kranjsko, ampak do tega bomo še prišli. No, iz tih dveh listin izhaja tudi to, da so krajevna, vodna in gorska imena pretežno slovanskega izvora. V tej listini se omenja tudi slovanski jezik, vocabulo sclavorum, kar pač kaže, da je bila dežela le prevladujoča slovansko govoreča. No, po drugi strani pa iz teh listin že tudi jasno, da je oblast v deželi imelo nemško oziroma bavarsko plemstvo.
To je potem ta zemljevid, se pravi, to je ta mejna grofija Kranjska, ki se je potem na račun razpada Savinjske krajine še nekoliko povečala. Feudalizacija in kolonizacija sta procesa, ki sta za srednji vek seveda zelo pomembna, šla sta skoraj z roko v roki, čeprav je feudalizacija le starejši proces. Na območju Slovenije se je nekako odvil med letoma oziroma v stoletju med 970 in 1070, takrat je nastala ta osnovna mreža zemljiških gospostev. No in tu se v bistvu tudi začne potem ustvarjati to bodoče plemstvo, se pravi, v ta gospostva so bila nedvomno integrirana, so bile integrirane tudi slovanske elite, ljudje, ki so pred prihodom frankovske oblasti imeli določene položaje in se jih ta gospostva posrkala vase. Priselili so se pa seveda tudi ministerialni rodovi, s časom je prišlo do mešanja in ustvarjene neke bolj enotne skupine, ampak tudi do tega bomo še prišli. No, kolonizacija je spremenila ne samo videz kulturne krajine, ampak tudi etnično-jezikovno podobo tega območja, se pravi, govorimo na grobo o območju današnje osrednje južne Avstrije in pa današnje Slovenije. Posledica tega je bila nastanek izrazito dvojezičnega okolja, ki se ni omejeval samo recimo na plemstvo ali duhovščino, ampak tudi na podložniško prebivalstvo. Zato pač imamo tudi kar nekaj bolj ali manj neposrednih virov. No, eno glavnih vprašanj je bila integracija in akulturacija stare slovanske družbene elite v novi red. Namreč starejši pogledi so pač bili takšni, kot da je slovansko plemstvo, če sploh kdaj obstajalo, izginilo, prišlo je nemško plemstvo in slovansko plemstvo ne bi takrat preprosto izginilo. No, ampak zdaj se že nekaj časa ve, da to v bistvu še zdaleč ni bilo res. Tu sem naredil primerjavo s karantanskim prostorom, analogije je seveda mogoče iskati, ampak opazne so pa bistvene razlike. In sicer ena od bistvenih razlik je bilo sprejem krščanstva, ki se je na ozemlju Karantanije zgodil precej bolj zgodaj kot na ozemlju Karniole in sploh prevzem nove vere je bilo takrat, lahko bi rekli, ključen predpogoj za socialno preživetje. In za socialno preživetje so bili ljudje takrat pripravljeni, se to tudi povedati, lastni družinski identiteti, stari veri in tako naprej. Nazoren primer tega sta Georgius in Tunca. Ta primer sem izbral zato, ker je verjetno najbolj nazoren. Zakonca sta med letoma 883 in 906 cerkvi ob Vrbskem jezeru, ki vam tu na sliki, darovala svojo posest ob jezeru in pač si v zameno dobila pravico do pokopa v njej. Po Mitterjavarjevem mnenju naj bi bil Georgius nedvomno Slovan, njegovo grško ime pa naj bi pričalo, da se je šele pred kratkim pokristjanil oziroma da je pripadal rodbini, ki je šele pred kratkim sprejela novo vero. No, njegova žena Tunca je pa po drugi strani izvirala iz frankovske rodbine, ki naj bi imela celo romanske korenine. Njeno izvorno ime naj bi bilo Antonija oziroma Antunija in naj bi ime Tunca oziroma Tunica nastalo šele po njeni omožitvi v slovansko jezikovno okolje, kar pomeni, da so vplivi bili obojestranski, se pravi niso samo bavarski plemiči svoja imena in svoje navade posredovali slovanskim plemičem, ampak so bile, spravi so stiki potekali tudi v drugo smer. No, na Kranjskem je pa še najbolj nazoren primer Pribislava, ki je pred novembrom 973 od cesarja dobil manjšo posest pri Škofji Loki. Poleg Pribislava imamo iz karantanskega še prostora še dva primera in sicer Negomerja in Sebegoja, ki sta prav tako od cesarja prejela manjši posestvi. Torej, Slovani so bili vključeni v novi red, res pa je, da vse primere, ki jih poznamo, gre v bistvu za podelitve relativno majhnih ozemelj in se to pač ne more primerjati s posestmi, ki so jih dobile škofije in pa tujerodno plemstvo. Širjenje germanskih vplivov, seveda to se je najlepše pokazalo že samim prevzemom krščanstva, predvsem pa s prevzemanjem germanskih osebnih imen. To je na dolgi rok povzročilo, poleg uporabe latinščine in nemščine v dokumentih, da je ta prostor navzven kazal izrazito nemški značaj. No, kot kaže že fragment napisa iz arhitrava iz cerkve Šentpeter na gori, to je severno Celovca, na njem so našli imeni Otker Radoslav, datiran je okrog leta 800. Interpretacija teh imen je sporna, lahko bi šlo za dvojno ime, se pravi Otker Radoslav, lahko bi bil Otker Radoslavi Filius, kakorkoli že, to niti ni tako pomembno. Dejstvo je, da to v bistvu že prvi dokaz, da so se nemška osebna imena med karantanskim plemstvom
širila že pred ukinitvijo gentilne ureditve. No, zanimiv primer je tudi iz 10. stoletja, nobilis vir tešina, cognomine rapoto. Tu je zelo zanimivo, da ali si je tešina to drugo ime, bavarsko, izbral sam, ali pa so mu ga nadeli drugi. Dejstvo je, da je ime Radpoto samo bavarska ustreznica slovanskega Svetešina. Se pravi, na nek način je šlo za prevod imena. Seveda, osebna imena, kot sem že omenil, so dajala drugačno podobo in ne odražajo etnično-jezikovne pripadnosti posameznikov. O tem najlepše priča ustanovna listina samostana v Svetem Juriju ob Dolgem jezeru, ki prinaša dva seznama prič, ki so pričale po slovanskem pravu, se pravi šlo za Slovane, in njihova imena, ki jih tu naštevam, Hartvig, Kacili, Peno, Johannes, Egizi, Sizo, Regin Precht, Aran, Wolfram, Imizi, Gepo, Ezho, Vitislav, Wolfhard in Zigihard, ter Kacili, Amizi, Ortvin, Adam, Lanco, Goin in Laduta, so zgovoren pokazatelj akulturacijskih in integracijskih procesov, ki jim je bilo pač podvrženo staroselsko prebivalstvo. Zdaj, okolikor ta seznam pomeni tudi, kako so bile te priče rangirane, potem lahko ugotovimo, da so vodilni pripadniki slovanske pravne skupnosti na Koroškem imeli v tem času v bistvu že popolnoma, lahko rečemo celo izključno, samo še bavarska imena. Germanska imena so se pa po družbeni lestvici širila tudi navzdol in so dosegla tudi podložniško prebivalstvo. In to bom navedel samo primer iz ene listine iz leta 1947, ki navaja tri generacije podložniške družine, in sicer Kunigoja, potem njegove sinove Konrada, Berchtolda in Hermana, ter vnuka Berchtolda, ki bo Hermanov sin. Torej, se vidi, da osebna imena še zdaleč ne odražajo niti etnične pripadnosti, niti jezika, ki se je govoril znotraj družin. Potem tu prehajam na osnove deželnega plemstva, se pravi, kje so bile te osnove, na katerih je nastalo deželno plemstvo, se pravi zemljiško gospodstvo. Kranjska je imela precej samo svojo pot oblikovanja v pozno srednjeveško deželo, precej drugačno kot recimo Štajerska. Razbita je bila na več relativno neodvisnih gospodstev, no in v tam nekje do 13. stoletja so se potem oblikovale tri glavne skupine ministerijalov, ki so poznaje tudi tvorile jedro deželnega plemstva. To so bili andeški, španhajmski in pa višnjegorski ministerijali. Te skupine so razvile močno skupno politično identiteto, ki jo je krepila še regionalna identiteta in pa predvsem tesne sorodstvene vezi. Pri andeških ministerijalih je nesporno, kar se tiče izvora, samo to, da so Gali prišli z Bavarske, pri ostalih izvor ni znan. Za njihovo odvisno plemstvo imamo od vseh treh še največ virov, predvsem najstarejših. In zanimivo je, da so imeli oni med svojimi ministerijali kar nekaj takšnih, ki so posedovali res skromne dvore in imeli majhno posest. Zato se ne zdi verjetno, da bi andeški prav vsakega svojega ministerijala pripeljali z Bavarske, ampak je veliko bolj verjetno, da so pač v svojo gospodstvo usrkali tudi pripadnike stare družbene elite. Kar se tiče pa španhajmskih in pa višnjegorskih ministerijalov, je pa tudi en dejavnik zelo pomemben, ki pa se ga ponavadi ne upošteva dovolj, in sicer ti ministerijali so izvirali iz območij, ki so bili v srednjem veku še jezikovno, pač ta območja so bila v srednjem veku še jezikovno zelo mešana. Andrej Komac je dokazal, da je večina španhajmskih ministerijalov prišla iz osrednje Koroške. Del tega prostora je praktično do 20. stoletja obdržal še kar precej slovenski značaj. Višnjegorski so pa izvirali z območja Zgornje Mure, ki je bilo pa tudi močno slovansko poseljeno. Se pravi, v času, ko so ti plemiči prihajali k nam, so sicer na Kranjskem bili tujci, ampak kljub temu so pa izvirali z območji, kjer slovanski oziroma slovenski jezik ni bil tuj. Tako da trdi, da je bilo vso priseljeno plemstvo izključno slovensko govoreče, se po mojem mnenju res je ta trditev pretirana. No in do združitve teh skupin je potem prišlo šele pod Ulrikom III. Španhajmskim, ki mu je uspelo te skupine povezati v bolj povezano celoto in s tem se je rodila tudi sodna in pravna skupnost na Kranjskem. In v času Ulrika III. Španhajmskega v bistvu tudi iščemo rojstvo poznosredneveške dežele Kranjske.
Jezikovna pripadnost plemstva na Kranjskem v srednjem veku, kot sem že večkrat poudaril, plemstvo je bilo tu dvojezično. Kajti španhajmski in višnjegorski ministerjali so res prišli sem z območji, kjer sta bila takrat govorjena oba jezika. To pa dodatno potrjujejo še drugi veri, recimo Koroška, zelo znan pozdrav Bernarda Španhajmskega iz leta 1227, Buge vas primi gral v Venus. Do leta 1414 je ustoličevanje potekalo še v slovenskem jeziku. No in pa tudi poznejši pisci so se zavedali posebnosti, te etnične jezikovne posebnosti Koroške. In tu bom izpostavil samo tri primere. Recimo Otokar iz Gojle je koroškega vojvodo označil po etnično-jezikovnem in ne po teritorijalnem principu, saj ga imenuje Dervindische Here. Za Jakoba Unresta je bila to Einrechts Windischland, zato je imel koroški vojvoda svoboščino, da se je pred cesarjem ali kraljem lahko zagovarjal in Windischer Sprach. Koroški deželni glavar, Vid Velcar, pa je šel še dlje, leta 1523, ko je poudaril, citiram, Das Kärnten ein Erzherzogtum mit seinen Grenzen und Marken und Konfinen umfangen und von alter her von fremder und nicht deutscher Nation kommen, dazu mit besonderen Freiheiten und Gebräuchen wieder andere Fürstentum in deutscher Nation begabt und begnat ist. Plemstvo je bilo dvojezično tudi na Štajerskem, o tem priča Paolo Santonino, ki je leta 1486 potoval po jugu te dežele, no in tam je tudi opazil, da je graščakinja na Majšperku govorila enako dobro nemško in slovensko. Se pravi, te primere sem zanalež izpostavil, zato namreč Koroška in Štajerska sta potem v poznejših stoletjih bili sinonim germaniziranosti in tako naprej, no ampak v srednjem veku je bila situacija še precej drugačna. No, Kranjska je imela pa izmed vseh pa najbolj slovenski jezikovni značaj. Glede na to, da ne že čas preganja, se tole ne bom več spuščal v detajle. Skratka, po moji raziskavi so tole dejavniki identitete plemstva na Kranjskem, ki so bili odločilni. Ti dejavniki se delijo v dve skupini in sicer v prvi skupini so tisti, ki so bili za Kranjce najbolj pomembni, ker so bili v bistvu prav njihovi, se pravi deželna zavest, potem deželno pravo na Kranjskem in pa deželni privilegij. Zlasti ta druga alineja, se pravi, te skupne pravice so imele izjemen integrativen učinek in so zelo krepile identiteto. Potem bolj na osebni ravni je imela pomen tudi rodbina, namreč po rodbini so se prenašali grbi, osebna imena, fevdi, dedni naslovi in tako naprej. Potem pripadnost gospodu je bila bolj važna, se pravi, v času pred formiranjem Kranjske v pozno srednjeveško deželo, se pravi, ko je plemstvo še živelo na teh teritorijih andeških, španhajmskih in tako naprej. No, občutek pripadnosti deželnoknežji dinastiji se je na Kranjskem rodil z Ulrikom III. Španhajmskim, potem pa je zaradi vse te zapletene zgodovine nekoliko, se pravi, ni bil več tako močan, zato so bili zaslužni celjski, ki so na svojo stran pridobili kar velik del plemstva in to se je najlepše pokazalo v času fajde, ko so pač celjski uživali kar precejšno podporo. Tako da občutek pripadnosti deželnoknežji dinastiji se je med veliko večino kranjskega plemstva v bistvu utrdil šele po izumrtju celjskih, ko je Friderik utrdil to svoj položaj. Krščanstvo je seveda eden od temeljev identitete. Vanja je izpostavil tudi dejavnik branik krščanstva. Ta dejavnik pa v bistvu pri kranjskem plemstvu postane zaznavan šele proti koncu stoletja, ko se začnejo turški upadi, ko se zavejo svoje ogroženosti, se pravi svojega načina življenja, vere in tako naprej. No, potem se tudi pripadnost cesarstvu bila pomembna, čeprav je bila deželna zavest zagotovo močnejša. Pripadnost cesarstvu se pa najlepše kazala, ko je bil nek posameznik v tujini, tako kot recimo Ulrik Celjski, ki so ga v Španiji poznali kot velikega nemškega gospoda. To je pač mišljena seveda državna pripadnost, ne etnična. No in pa seveda jezik. Srednjeveška družba je bila v celoti dvojezična. Namreč, da še enkrat podarim, v tem času ni bilo narodnostne oziroma jezikovne meje. Severno in južno so obstajali, na severu se pravi slovenski, na jugu nemški otoki, vmes pa prehodna območja. In tu je zopet zanimiv opis Paola Santonina, ki opisuje Zilsko dolino in pravi, da je to prebivalstvo v celoti dvojezično in mešano vse od kraja Kočah Mauten do Beljaka.
Poznejša narodnostna oziroma jezikovna linija se je pa nekako ustalila na sredini tega območja. No, slovenščina je bila živa tako med koroškim in štajerskim plemstvom, med koroškim je spričana celo pri Vojvodi, ampak seveda najbolj pa na Kranjskem. No in pa dejavnik, ki sem ga nekako tudi zaznal, je pa ta, da če upoštevamo, se pravi, to dejstvo, da so slovensko, vsaj deloma govorili tudi koroški in štajerski plemiči, se pravi, potem slovenščina ni bila dejavnik, ki bi Kranjce ločeval od drugih. Se pravi, dejavnik je bil tudi na koroškem in na štajerskem. No in pa za konec bi spostavil še to pritožbo kranjskih deželnih stanov iz leta 1527. Takrat so se kranjski deželni stanovi pritožili nad deželnim upraviteljem, ker ni bil Kranjec in ni znal slovensko. Iz tega lahko sklepamo pa med drugim tudi to, da plemstvo ni uporabljalo slovenščine samo v verbalni komunikaciji, ampak tudi na ograjnem sodišču, namreč deželni upravitelj je predsedoval ograjnemu sodišču, kadar deželnega glavarja ni bilo, to je v bistvu osrednja plemiška institucija. In se pravi, da se je tudi zahtevalo od tega nosilca znanje slovenskega jezika. No, ampak plemstvo je pa tako moralo za svoje potrebe znati oba jezika, se pravi nemščino za pisno komunikacijo, slovenščino pa za ustno. Tako, to bi bilo z moje strani vse. Hvala.